Glejte, Maribor že od 12. stoletja naprej veljal za splavarsko mesto, se tudi vemo, da se je na nek način razvoj starega mestnega jedra začel ravno v tem pristanu, kjer so na Lentu pristajali splavarji, ki so pripeljali les, nekaj so ga tukaj razložili, nekaj so ga peljali dalje do Osijeka in to je trajalo vse do približno koncem 60 let, mislim, da je leta 1968 zadnji splav zaradi regulacije Drave pač odpeljal iz Maribora. No, zdaj v zadnjih letih se spet to oživlja in je postalo zelo... To se oživlja iz turističnega vidika, manj iz tega obrtno, ne vem kakšnega. Sigurno bo turistično društvo Maribor, ki je na nek način skrbnik splavarjenja v mestu, poskrbelo za to, da bodo to primerni raznoliki splavi, tako da bo tudi nek prikaz zgodovine in danes je tudi otvoritev splavarske razstave v galeriji na Koroški cesti. Por un lado tiene la tradición de tantos años y por otro haber sabido mantener esta tradición y hacer este trabajo de explicarlo a las escuelas, de que la gente joven lo conozca y de que no se pierda el oficio aquí. En este momento hay más de 30 poblaciones y ciudades que tienen este título y a partir de hoy Maribor será pues la ciudad más grande que ostentará este título honorífico.